Živjo in dobrodošli v rubriki Bralna polica. Danes bi vam rada predstavila eno knjigo, ki lahko pride prav vsem tistim knjižničarjem, ki se mogoče ukvarjate ali pa razmišljate o promociji svojih knjižničnih storitev. Knjiga je dokaj nova, izšla je, če se ne motim, leta 2017 pri angleški založbi Rowman & Littlefield in takole nekako izgleda. Jaz upam, da vidite tudi naslov. Naslov je Using Social Media to Build Library Communities. Zdaj, zakaj je meni ta knjiga všeč? Prvič mi je všeč, zato ker je zelo praktično oziroma orientirana na prakso. Se pravi, noter res pišejo knjižničarji, ki so že delali projekte, se pravi z socialnimi mediji, socialnimi omrežji. In pišejo na en tak zelo preprost, enostaven način. In recimo to je recimo meni vedno všeč, ker se mi zdi, da nekako prek te izkušnje se lahko tudi največ naučimo. Zdaj gre v bistvu bolj za zbornik, se pravi, noter pišejo pa knjižničarji iz različnih tipov knjižnic, imamo noter splošne knjižnice, potem mislim, da en projekt je bolj povezan s šolsko knjižnico, potem so tudi univerzitetne knjižnice, specialna knjižnica, tako da za vsakega nekaj, Zdaj recimo mogoče, kaj je recimo meni bilo všeč, kot sem že prej rekla, zelo so praktični in tudi v bistvu nam tudi lahko pomagajo, tudi nam, ko se odločamo, zakaj bi recimo mi sploh promovirali svoje knjižnične storitve ali pa knjižnico preko socialnih omrežij. In v bistvu prvo vprašanje, ki si ga moramo zastaviti, oni tako pravijo, predno se odločimo, na katero platformo bomo sploh šli, je, zakaj sploh želimo biti na socialnih omrežjih in kaj bomo v bistvu sploh sporočali. Tako da recimo mogoče čisto za navdih vam tukaj lahko povem enih par iztočnic, o katerih recimo tudi oni pišejo, takole recimo zgleda. No, in recimo oni pravijo, da eden od razlogov bi lahko bilo tudi, se že zdaj opravičujem, ker bom tudi malo v angleščini govorila, se pravi, we want more people to visit our website and catalog. Potem recimo, we want to build awareness, loyalty and trust with our customers. Potem naprimer, we frequently have news, we need to get out quickly in tako naprej. Tako da tukaj imate recimo lahko že takoj enih par idej, ki vam lahko pomagajo pri tudi mogoče vaši promociji. No, potem naslednja stvar, ko oni pravijo iz svojega praktičnega stališča, s katerim so se tudi oni ukvarjali, je, da se moramo vprašati, kdo pravzaprav sploh je naša community, se pravi naša skupnost. Se pravi, kdo je tisti, ki ga mi moramo doseči. In tle noter so tudi recimo eni taki fajn primeri, recimo, ali je to zdaj recimo naša soseda, ali je to mogoče študent, ali je zdaj, se pravi, so to kakšni starši, tako da res določimo nekako te ciljne skupine. No in tretja stvar, ki je tudi recimo fajn, da razmislimo, je what are your key messages, se pravi, kaj so tisti ključna sporočila, ki jih mi želimo sporočati. In tudi tukaj recimo boste videli, imate kar en kup enih recimo primerov, ki nam lahko recimo pomagajo tudi, ko pač mi sami razmišljamo o tem. Recimo, we are a place where creative people come for help getting started. Our library is the perfect place to study. Potem recimo, we make your research more discoverable in tako naprej. Tako da recimo to, mislim, da so tukaj noter kar ene take koristne stvari. Zdaj, imate tudi kar veliko enega slikovnega gradiva, kot vidite, Mogoče bi pokazala še tale graf, ne vem zdaj, koliko se vidi, upam, da ga vidite, ampak recimo v tem grafu, ta anketa je bila delala 2016. leta in je tako recimo zaobjela 6-mesečno
ta čas in se lepo vidi, ne, da so dejansko, zaenkrat je še vedno najbolj uporabljen socialno omrežje Facebook, potem mu še vedno sledi Twitter, ampak zelo se pa recimo viša procent Instagrama in potem naprej Pinterest, YouTube, razni blogi in tako naprej. No? Tako da to je mogoče tudi fajn malo videti te številke, ko se odločamo preko katerega komunikacijskega kanala bomo pač naše storitve promovirali. No, tako, imate pa potem tudi recimo, zdaj je zelo zanimivo, ne, tle tudi govorijo o Snapchatu, jaz recimo Snapchata ne poznam, ampak recimo pišejo, ne, da po raziskavah je Snapchat v bistvu najhitreje rastoča platforma med najstniki in pa mladimi, ne, tako da imate tudi potem razlago, zakaj. Tako da recimo zaključujejo pa s tem, ne, da moraš res vedeti, ne, kdo je tvoja ciljna publika in kaj jim sporočaš, in recimo govorijo tudi o tem, ne, da moraš biti seveda zelo avtentičen, da moraš res pokazati realno sliko, ne, da moraš biti tudi nekako zelo spontan in nekako se pravi, da morajo biti tudi odgovori zelo hitri in odzivni. No in kot vidite, kot sem že prej rekla, imate kar veliko enih tudi primerov noter, se pravi, kateri posti so bili tisti, ki so bili uspešni, pa zakaj so bili uspešni. Ena stvar je mogoče, da ne bom čisto predolga, no, recimo kolegi iz univerzitetne knjižnice recimo so tudi dali en tak mini recept, Oni so se odločili, da bojo prav po nekako po dnevih, imeli razne akcije, tako da recimo v ponedeljkih imajo, se pravi, kaj je vaš talent, in potem lahko objaviš svojo sliko, potem recimo ob sredah imajo te, se pravi, Wisdom Wednesdays, se pravi, da lahko objaviš kakšne te modrosti. Se pravi, v bistvu knjiga res govori o tem, da moramo, da ni dovolj imeti samo eno skupino sledilcev, ampak da jih moramo narediti tudi zelo aktivne, in nam pomaga, kako zdaj zaktivirati to našo skupnost, ki nam recimo tudi sledi na Facebooku. Eno poglavje, ki je bilo recimo meni tudi zelo všeč, je pa o tem, o promociji. Je zelo fajn, zato ker res nas vodi po enih čist osnovnih elementih, se pravi, to je tale poglavje, Adding Value with Advertising, in nas res vodi po enih res takih zelo enostavnih točkah, na kakšen način lahko promoviramo preko Facebooka svoje storitve, tudi kako recimo potem lahko sledimo rezultatom. Tako da zelo koristna knjiga, res vam jo priporočam. Noter je tudi poglavje o tem, kako pomembno je kritično mišljenje, kako ga moramo spodbujati. Tako da dobite ga v NUK-u, v Informacijskem centru za bibliotekarstvo, pa mogoče ga ima tudi še kakšna druga knjižnica. Tako da to bi bilo zaenkrat vse in en lep pozdravček vsem.